Med drugim sta izrazila svoje mnenje glede javne univerze v Novem mestu. Po besedah Macedonija se je že aprila v Ljubljani začelo pospešeno lobiranje za njeno ustanovitev. Sporočilo iz Novega mesta, sedanje mavrične koalicije, je bilo: nič ni narejenega, mi klen si ne zaslužimo univerze, zato ukinimo glavnega koordinatorja tega. Novomeško univerzitetno in raziskovalno središče, ki ga je sklepom ukinil mestni svet. Kot pravi Kramar Zupanova, je hkrati 100-odstotno podporil prizadevanje za ustanovitev univerze. URS je bil ukinjen izključno zato, ker je že leta 2012 izgubil status raziskovalnega središča, s tem pa tudi status svojega obstoja. Meni je zelo žal, da je bilo v URS vloženega ogromno v 8 letih davkoplačevalskega denarja, vendar žal se ni ta univerza zgodila. Kandidatka in kandidat sta soočila tudi stališči glede težav s parkiranjem v dolenjski prestolnici. Na žalost je že v tem mandatu bilo porabljeno 200 tisoč za neuspešen razpis javno-zasebnega partnerstva in na žalost je tudi to, da se spomnim, da smo na prejšnjem soočenju poslušali enake obljube, besede strani sedanje koalicije. Na žalost vemo, koliko garažnih hiš je danes zgrajenih. Kar zadeva parkiranje okrog zdravstvenega doma, smo se lotili v zdravstvenem domu sami, s svojim denarjem in sami zdaj urejamo papirologijo in kot sem rekla, drugo leto v ta parkirišče zagotovo bodo. Če bom županja, pa lahko obljubim, da v tem županskem obdobju bo parkirna hiša oziroma urejeno parkiranje tudi v mestnem jedru. Sogovornika sta se na soočenju izkazala tudi s poznavanjem njune občine. Macedonija zna našteti vsaj 3 mestne trge, Kramar Zupanova pa število krajevnih skupnosti v občini.